ste igrali proti Celjanu, eno najboljših ekip v ligi, kako bi ocenil tekmo? Ja, dobro se ocenil. Mislim, da ni ena najboljših, ampak kar najboljša. Vemo tudi, kaj pomeni Celje v Evropi, njihova tradicija, njihova kvaliteta, individualna, igralska, kolektivna. Kar se pa same tekme tiče, po mojem mnenju, da so Celjani izkoristili to prednost v izkušnjah in v kvaliteti, izkoriščali naše napake, mi pa ne v tolikšni meri in tu se je pokazal rezultat. Drugače, fantom čestitam na res pravi borbenosti, odnosu do igre, veri v dober rezultat in na koncu je pač zmagala ta malenkost v prid Celja, vendar mislim, da s takšnimi predstavami znajo past mogoče tudi kakšna malce slabša, pa veliko močnejša ekipa od nas tu v Krško. No, do konca prvega dela sta še dva kroga, komentar, kaj bi se lahko išlo? Jaz napovedi zelo nerad dajem. Gremo v Ormož tradicionalno, za vse slovenske klube zelo težko gostovanje. In potem v zadnjem krogu gostimo doma Trimo iz Trebnjega. Jaz lahko obljubim samo, da se bodo fantje potrudili, strastno odigrali 60 minut na vsaki tekmi, potem bomo pa videli, kaj bo to prineslo na rezultatu. Ok, super, hvala.